V čast mi je, da je sprejela povabilo na pogovor zaslužna profesorica Univerze v Ljubljani, dr. Ana Krajnc. Dobrodošla. Dober dan. Kljub temu, da najbrž ni udeleženca, ki je ne bi poznal, dovolite, da jo na kratko predstavim. Njeno delo je oznamovano s prometejsko vlogo v izobraževanju odraslih. Uvedla in razvila je poseben študij andragogike na Filozofski fakulteti v Ljubljani, sodelovala in še sodeluje s številnimi mednarodnimi združenji za izobraževanje odraslih, s tujimi in domačimi univerzami ter inštituti. Je tudi dobitnica številnih domačih in mednarodnih priznanj za izobraževanje odraslih. Med drugim je bila leta 2019 tudi sprejeta v hišo slavnih znanstvenikov in znanstvenic v Ameriki. Napisala je številne knjige o izobraževanju odraslih in andragogiki, objavila več kot 500 člankov in znana je predvsem tudi kot ustanoviteljica Univerze za tretje življenjsko obdobje in pobudnica mreže Univerz za tretje življenjsko obdobje po raznih slovenskih krajih. Dr. Krajnčeva ves čas raziskuje in inovativno vpeljuje novosti z namenom, da bi izobraževanje ljudem omogočilo kakovostnejše življenje. Zato ne bi mogli izbrati primernejšega sogovornika za razmišljanje o pomenu novih tehnologij v življenju in izobraževanju. Dovolite, da vam postavim prvo vprašanje. Ste velika zagovornica vseživljenjskega učenja. Rojeni smo za učenje, ste rekli. Delovanje. Ja, če smo odrezani od učenja, celo to ste rekli, počasi umiramo. Ja, ali pa delovanja. Tako. Te dve lastnosti moramo v življenju imeti priložnost, da jih aktiviramo v sebi. Tako. Do smrti. No, velikokrat smo izobraževalci odraslih, pa tudi vi kritični do šolskega sistema, ki nas bi moral predvsem pripraviti na to, tako ste rekli nekje, da bi se znali vse življenjsko učiti. In zdi se, da smo morali biti v izobraževanju odraslih vedno bolj razvojno usmerjeni. Ne vem, če imam prav, ampak marsikdaj smo celo korak pred rednim izobraževanjem otrok in mladine. In kaj menite o tem vi? Menim, da ima izobraževanje odraslih tisto svobodo na razpolago, ki jo redno šolstvo nima. Šolstvo, kot je Marija Terezija rekla, to še vedno se držimo tega, je državna zadeva. Otroci se učijo to, kar jim država predpiše v učnih načrtih. V izobraževanju odraslih ljudje se vračajo po znanje, to, kar rabijo. Za eno konkretno situacijo, za eno potrebo, ki se v njihovem življenju pojavlja, lahko za ambicije, delovati drugače, drugo službo si dobiti, druge aktivnosti, drugim temi se posvetiti in hočejo o tem kaj več vedeti. To se pravi, da je izobraževanje odraslih ni državna zadeva in odraslega ni mogoče zašolati. Kot je Husen, Torsten, direktor Inštituta za izobraževanje odraslih na Švedskem, rekel na koncu mnogih njegovih raziskav, odrasel je slab šolar, odličen učenec. Ne ga zašolati, ne moremo ga zašolati. Imate občutek, da današnje ministrstvo za šolstvo preveč pošolano gleda na izobraževanje? Ne, mislim, da je status izobraževanja odraslih nikakršen v Sloveniji. Ne moremo dobiti na ministrstvu posebnega direktorata za izobraževanje odraslih, vsaj to, če ne ministrstva za izobraževanje odraslih, imamo ministrstvo vsemogočih, ne pa za izobraževanje odraslih. To ni tema, s katero bi se mi sploh ukvarjali. Zanimivo. Zanimivo, po 50 letih dela na tem področju in v tujini je človek razočaran, kaj je doma. Ni se premaknilo. Izobraževanje odraslih, financiranje izobraževanja odraslih iz ministrstva, seveda ni vse, je tudi na razpise, tam se pa omejuje, da se namesto pusti v razpise nevladne organizacije, privatne, zasebne zavode, ki krasno delajo na izobraževanju odraslih in predstavljajo 2/3 ponudbe, mi jih ne pustimo zraven, ker ščitimo tisti mali budžet, ki je na ministrstvu, ker ni, da bi preživele niti ljudske univerze. Pol pa z raznimi projekti flikamo. Zakaj? Ker ni kupčka, s katerega bi delili na ministrstvu.
ker ima nizek status. Izobraževanje odraslih ima nizek status, ker ga ni mogoče kontrolirati. Ja. Ni državna zadeva, je individualna. To je merilec demokratizacije neke družbe. Merilec, koliko posameznemu človeku privoščimo in koliko mu zaupamo. Ja. Vaša je tudi ena od misli, ki se mi zdi zelo zanimiva, da so možgani vesolje in najmočnejši računalnik. Zato se mi ta misel zdi zanimiva, ker v zadnjem času se je v izobraževanju tudi seveda odraslih izredno zanimanje za digitalizacijo, za umetno inteligenco, za nove tehnologije. Čeprav vemo, da je to prisotno bolj, kot se zavedamo, že kar nekaj let, veliko let, ne. Vi ste osebno vedno spremljali novosti, jih raziskovali in uvajali. Ali so nove tehnologije, ta digitalna orodja, kot je tudi na primer umetna inteligenca, po vašem mnenju pomoč ali ovira za učenje in izobraževanje? A bo to po vašem mnenju spremenilo ali celo ga je že način podajanja in sprejemanja znanja? Veste, digitalizacija, če ne bi nič drugega napravila, je pomembna v našem okolju, da je demokratizirala in decentralizirala. V raziskavi, ki sem jo delala, recimo vedno o izobraževalni ponudbi, ki je največja bila, ni treba, da ugibamo, ker vemo, kaj bomo dobili. V Ljubljani zelo visok histogram pride. Potem pride še Maribor, polovico toliko kot Ljubljana, potem pa še kakšna regija, ampak regije umirajo. Imajo nepomembno majhne histograme za ponudbo izobraževalno, ena ponudba, nič drugega, pa občina ima 20.000 občanov in tako dalje. In to je bilo žalostno gledati, poskus decentralizacije. Mi smo ga od začetka zavestno gradili na univerzah za tretje življenjsko obdobje, da so vsi enakovredni člani in imamo 55 članov v mreži univerz za tretje življenjsko obdobje. Ampak če ste pogledali drugo ponudbo, pa ne. Je bila zelo, ko sem pa raziskovala, kdo išče znanje na internetu, se pa regije izenačijo. Zanimivo. To pomeni, da je to pozitivna zadeva za izobraževanje. Zelo pozitivna, se demokratizira, se razširi. Pogledajo pa na telefon, če nekaj ne vejo. Ali je to v Brežicah, ali je v Sevnici, ali je v Ilirski Bistrici, ali je v Črni na Koroškem, pogledajo in vidijo odgovor. Se pravi, prinaša enakovrednost. Nova tehnologija prinaša demokratizacijo, prinaša znanje kot skupno vrednoto. Kaj pa nevarnosti so? Glede tega zlorabe? Kar se tiče zlorabe, pri celotni novi tehnologiji to, da predvideva, da je visoko moralna družba. In ko imam pomisleke ali za kak nov zakon, ali pa tudi za izobraževanje odraslih, kaj uvesti, kaj ne, kaj uporabljati, kaj ne, je problem, ali znajo ti ljudje kritično razmišljati, ali bodo presodili vrednost vira, ker je navedeno običajno, lahko odkrijemo vir, ampak moramo ga kritično presojati, preštudirati. Predno se prepustimo neki ugotovitvi, ali je prava, ali je, bi rekla, ponarejena in ni prava, je laž. To bi lahko to reguliral. To se razširi tudi na umetno inteligenco. To se razširi na vsa področja nove tehnologije, ali imamo v družbi moralo ali ne. A mislite, da so potrebni ti zakoni, ki regulirajo recimo uporabo umetne inteligence, kot se zdaj pripravlja Evropska unija? Ne bodo tega rešili, dokler ne bodo rešili moralnih zadev v družbi, da se vrne. Da ni samo ena vrednota, profit in kapital važen, ampak gremo k vrednotam, ne laži. Ljudje izgubijo občutek varnosti. Ne kradi. Se ne veš, kdo te je ogoljufal in ti je v bistvu ukradel stvari in si mu plačal za nekaj, kar sploh ni naredil ali ni vgradil. Ne veš, ne v gradbeništvu, ne nikjer. Ne veš, komu zaupati. To se pravi, da izobraževalci pa učitelji bo imeli kar težko nalogo v prihodnosti, ker jih bo še to čakalo. Jaz vem, da imate vi, oprostite, ampak jaz vem, da imate vi zelo izdelano mnenje o tem, kakšen je dober učitelj in izobraževalec. Katere veščine, katera znanja, kaj ga naj odlikuje.
ta moderni izraz, ki ga uporabljamo, kompetence. Ja. Jaz lahko takole vprašam, katere digitalne kompetence, ker se pač pogovarjamo o novi tehnologiji, potrebuje po vašem mnenju sodoben učitelj pa izobraževalec? Poleg tega, kar ste zdaj omenila, ker je to morala in etika tudi. Veliko je odvisno od vsebine, kako jih uporablja. Mogoče ne toliko, katere tehnike vse uporablja, ampak kako smiselno uporablja tiste, ki jih uporablja. Bojim se, da jih zelo malo uporabljajo, digitalne tehnologije, in ne vključujejo v delo z otroci, ker dokler si ti determinanta resnice, učitelj, ki nastopa in nekaj pove in morajo vsi ponoviti, če hočejo točke dobiti. Točkovanje je daleč zgrešeno. Vse zanaša se na šolski uspeh in sprejemati ljudi na medicinsko fakulteto ali elektrofakulteto po raziskavah, ki so jih delali desetletja, se ni obneslo. Ker si pustil tiste, ki so zares motivirani, pa niso v srednji šoli bili več kot stabilno dobri. Mnogi akademiki ugotavljajo, zdaj jaz še na gimnazijo ne bi danes prišel, ne? No, zdaj že večina gre tako ali drugače na neko gimnazijo ali pa pozneje dela maturo, gimnazijsko maturo, ki jo uporablja. Jaz se v kritiko šolskega sistema ne bi spuščala, ker mislim, da rabi ne prenovo, ampak temeljito preorientacijo. Temeljito preorientacijo, da nauči otroke, dijake, šolarje misliti. To je pa zelo upadalo v zadnjih desetletjih. Kaj smo mi kot bruce dobivali? Ustvarjalnosti, kreativnosti. Ne boš nič filozofiral. Napiši tako, kot sem jaz rekla, kot je učiteljica rekla. Mama tudi ne sme dodati še kako sugestijo, da to tudi spada k temu problemu, ker so zadnjič oni obiskali ta in ta muzej. Otrok se upre mami, reče, ali pa očetu, pravi, pusti me na miru, jaz moram ponoviti to, kar je učiteljica rekla. To se pri odraslih ne bi obneslo. Zanimivo se je pokazalo, da naši otroci zelo imajo dobre rezultate pri reprodukciji znanja. Ne vejo pa, kako uporabiti. Tudi odrasli. Ne vejo potem, kje to uporabiti. Zakaj, kje v življenju pride v poštev? Ker niso razumeli, kar so se učili. Glejte, za vse življenjsko izobraževanje te morajo naučiti, kako se samostojno učiš. Ne pa, kako se prepustiš poučevanju. Ne, da si poučevan, ampak ti se moraš samostojno učiti. In to sta dve različni kategoriji. Vedno ste se posvečala, pa ste še ne, izobraževanju v tretjem življenjskem obdobju. To se pravi odnosu do družbe, do starejših in tako naprej. In vi ste celo rekla, da se moramo starejši več učiti kot prej. Ja, zato, ker se moramo bolj prilagajati. To je druga puberteta, kjer pa smo prepuščeni sami sebi in svojim odločitvam, individualnim, imamo blazno svobodo, delamo, kar hočemo, ker nismo več zanimivi za družbo, ne? Mi smo stari, smo odpisani. Iz te svobode je pa treba nekaj potegniti, da si vzameš pravico osebno, zato, da se že naprej učiš. Če ne, gledajte, starost, tretje življenjsko obdobje traja 3 desetletja najmanj. Bolj si konstruktiven, ne? Drugače si dekonstruktiven, če se naučiš ali pa če nekaj ne počneš. Ja, seveda, mislim, mora v teh 40 letih ne moreš čakati samo na smrt in biti pasiven. Ker potem zapadeš v patologijo, tako in drugačno zapadeš v patologijo, ki je lahko kronična depresija in tako naprej. Seveda imaš raznih problemov, ki nikjer ne vidi zdravnik, potem ko prideš njemu, da bi bilo kaj narobe, ne? Ampak ti se počutiš slabo in to je dovolj. Mislim, da starejši moramo odkriti, kje bomo dobili nove odnose z ljudmi. Ker službe ni več, družinsko gnezdo se izprazni in to so velike spremembe v novi puberteti, ne? Na katero nismo pripravljeni. In ohraniti svoj položaj, ravnotežje v sebi imeti. Če si razvita osebnost, je malo lažje. Če si tekom življenja uspel se razviti nekoliko bolj, imaš težišče v sebi in ne v okolju. In kljub temu, da te okolje ne navaja na neko dejavnost, ti si dejaven do smrti.
Ne, mnogi ljudje živijo, pa se čudimo, 90-letnica, pa tako aktivna, pa to naprej. Isto pa z učenjem. Mi se moramo več učiti kot drugi. To ne pomeni šolati se, ampak učiti, najti rešitve, kako bom zdaj preživel, kako bom urejal stanovanjski problem, nastane enočlansko gospodinjstvo, ne? Noben nima pogodbe v poročnem listu, da bosta oba zakonca istočasno umrla in se zgodi eden ali drugi in ostane sam, ne? Zadnja leta. Kako boš to prinesel, kako boš to sprogramiral? Vse to se je treba naučiti. In te noben ne uči. Moraš se sam naučiti in po lastni potrebi. Ne moramo mi zdaj nekih skupinskih tečajev imeti za to. Ampak svetovanjem pomaga človeku, da se nauči vsega tistega, kar bo pa zdaj v novi obliki življenja potreboval. Midve smo obe analogna generacija, ne? To se pravi, da nisva vzgojeni ravno v digitalni dobi, ampak smo se morali ves čas znati sprejemati te nove tehnologije, se jim prilagajati in tako naprej. Vem, da vi ves čas sledite tem spremembam in jih tudi sprejemate. Kako bomo po vašem mnenju vse te tehnološke novosti, ne nazadnje tudi umetno inteligenco, tisti vsi analogno vzgojeni, kaj svetujete vi generaciji odraslih? Kako se soočiti s tem? Ker tudi to se bomo morali naučiti, ne? Če bomo hoteli tudi v življenju. Jaz bi rada poslušalce spomnila na neko zadevo. Bili so časi, ko so se uvajali mediji. Recimo smo kupovali televizijo na novo, družina dobila televizijo, telefon. McLuhan je napisal več kot 20 knjig, kanadski avtor, o tem, kako so z novo tehnologijo, in to je pomembno, podaljšali naša čutila. A veste, ko je Kennedy umrl, mi smo lahko v Sloveniji, v enem malem kraju, gledali pogreb. Tako je. Njegov, zakaj? Ker so imeli že črno-belo televizijo, so imeli nove medije, pa so gledali na televiziji, kako ta pogreb poteka. A vidite, to je kot primer daje, ne? Kako nam je podaljšalo naša čutila ne v tisti krog, kar vidimo in slišimo, da so moje zaznave, ampak zaznave postanejo zdaj vse dopustne. So podaljšali naša čutila, pravi McLuhan. Umetna inteligenca, novo obdobje, nova civilizacija, v katero gremo, je zelo odvisna od umetne inteligence. Umetna inteligenca podaljša funkcije naših možganov. Kaj lepšega kot to? Kaj lepšega kot to? Je pa razumljivo, da ljudje najprej reagirajo s strahom. Čisto bi rekla, osnovne reakcije, osnovne potrebe ljudi in pogoji so, da nas strah opozori na nekaj, kar bi bilo nevarnost. Zakaj? Nova stvar, mi nimamo odgovora na njo. Mi ne znamo z njo ravnati. Če ne poznamo dobro, se bojimo. Jo ne poznamo še. In prva reakcija je strah. In ljudi je strah, vidim. A veste, reagiramo s strahom. In zdaj strah, se pojavlja strašen strah v tem gibanju proti umetni inteligenci. To je bilo vedno v človeški zgodovini. Da je ljudi bilo strah novosti. Na začetku 17. stoletja, ko so obrti uvedle prve stroje, recimo strojenje kož, da postane strojnica, strojenje kož stroji, so delavci, ki so delali v nemogočih pogojih, fizično delali in je bilo veliko izboljšane ta delavnica za njih, so razbili obrat in vse stroje. So fizično razbili. Lastnik je moral se skriti, da ga niso ubili. In tako je z umetno inteligenco, ki nam podaljša možgane. Predvideva pa ta strah, ko bodo odkrivali seveda, da v umetni inteligenci, da nas bo prehitela. Umetna inteligenca nas ne bo nikoli prehitela. Nikoli. Če ne bomo dovolili. Nikoli, ker umetna inteligenca ne more ponarejati čustev. Ene bistvene človeške lastnosti, ki smo jo mi v industrijskem obdobju zamolčali, da čustva odločajo o tem, kako se odločimo potem. In še marsikaj drugo. In tudi kako vzgajamo otroke, kako oblikujemo. Povsod so čustva in doživetja zraven, ampak mi smo zamolčali, kar je bilo tudi po svoje razumljivo.
ker na tekoči trak delavec ni mogel svojih čustev upoštevati. Če je hotel 40 let vztrajati na tekočem traku in delati. Je izgubil celo inteligenco in je postal meni primer inteligence iz normalnega, takrat, ko je vstopil. Ne. Ampak vidite, tu se bojijo, da bo inteligenca, seveda, inteligenca prehiteva možgane in nam kaže poti in nam omogoča stvari, izbiro, pametno izbiro in tako dalje. Ne, da bi se mi trudili, da bi za to izbiro vse situacije morali osebno doživeti. Ampak zberete od tistega, kar nam naša inteligenca naredi in nam že pove, kaj je najbolj pomembno. Katera od teh variant bi bila najboljša. Ne? Se pravi, da nam skrajša postopek odločanja. Da nam nadomesti intelektualne stvari, ker v umetni inteligenci ne more biti drugega, ne more nič drugega delovati tako kot pri robotu, ne? Ja. Kot tisto, kar smo mi vložili vanj. Ja, tiste podatke. In mi lahko vložimo podatke intelektualne, prav narobe, prav narobe, prav narobe, prav narobe. Človek, subjekt, svoja čustva reagira sam, upravlja sam. In je sposoben čustvovanja. Tega umetna inteligenca žal ne bo, tega ne ponuja. Ponuja pa za intelektualne, skrajša intelektualne procese, bistveno. Poleg tega je umetna inteligenca podobno deluje kot intuicija. Veste, naša desna stran možganov vam z intuicijo da občutek, kaj je prav. In vi ne veste, ali je prav ali ne, in se ugovarjate osebi, zakaj bi bilo pa to prav, zakaj pa tako misliš, ne vem, ne zna povedati, ne zna utemeljiti, sam ve, da je prav. In tak človek, ki dela z desno stranjo, z intuicijo. Je bolj desni možganski polovici. Z desno polovico, ja, je intuicija. Naši možgani iz naše podzavesti potegnejo, kaj bi bila prava odločitev na osnovi naših doživetij od rojstva naprej. Ne? In to je velika prednost slediti intuiciji, ampak ne govorite, da bi mi intuicijo spustili v znanost. Z umetno inteligenco dobi intuicija posameznika zelo močan status. Slutna, da to pa nekaj ne bo dobro, to je kritičnost, ne? Presojanje tistega, kar je umetna inteligenca predlagala nam. Ne? Iščemo bolj specifično, drugačno rešitev in tako naprej. In takrat se bo soočila umetna inteligenca z intuicijo, velikokrat se bo popravila. Tega pa ne bi rad delal, tega pa lahko pove, ne vem, prijavite soseda inšpekciji, gradbeni. Lahko pove umetna inteligenca, ne? Presodi iz vseh variant, ki jih ima vložene, pove, da bi bila to edina uspešna pot. Ampak čustva, pa odnos do soseda, pa se zdi človeku, to je pa nesprejemljivo, tega pa ne bom. To se pravi, da je vmes vedno pri uporabi umetne inteligence človek. Ampak je naravno, da reagiramo s strahom. Strahom predvsem novim, ker nas ne vemo, kaj bomo od tega imeli ali kako ravnati s tem. Mi nimamo pripravljenih odgovorov še in jih moramo šele se naučiti, da bomo pravilno reagirali z umetno inteligenco. Kako mislite, da bo umetna inteligenca vplivala na izobraževanje odraslih v prihodnje? Ne samo umetna inteligenca, ampak tudi nove tehnologije. No, če vzamemo vse skupaj, mislim, da bo zelo vplivalo in da se izobraževanje odraslih že zdaj orientira proti tem spremembam, ki ga čaka na področju. Recimo, razni individualna svetovanja za izobraževanje, ne izobraževanje, ampak ti svetuješ, kaj naj prebere, ne, pa kaj naj posluša ali pa kaj naj pregleda. Individualizirano izobraževanje bo bolj. Izobraževanje se neprimerno lažje in bolj v večji stopnji individualizira. Zato bo odpadlo skupinsko delo. Vi lahko do neke mere posameznika v skupini 30, ki poslušajo seminar, lahko prilagodite, ampak to je navidezno, tako malenkostno individualizacija, da vsak reče, da sem se moral prilagoditi. Niso tega povedali, kar sem jaz pričakoval v tej skupini, da bi povedali. Torej, se bo individualiziral. Drugo je, da bo navedlo na samostojno izobraževanje
Ne izključuje pa, da bo tu ogromno svetovalnega dela potrebnega, individualnega pristopa, feedbacka, ki ga pa dajemo kot človek človeku. On bo rabil nekoga na Ljudski univerzi ali na nekem izobraževalnem centru, ne? Vse s to tehnologijo bo dobil vse informacije, vse racionalne stvari, podporo za motivacijo, da še vztraja na tem primeru in se nauči do konca stvar, bo pa v individualnih stikih z izobraževalci odraslih dobival, ne, tako v globalu povedano. Individualiziralo se bo do skrajnih možnih meja, ker je možno. Ja. In postalo bo vseživljenjsko. Dejansko vseživljenjsko izobraževanje, ker vedno bomo stali pred neznankami, ki jih moramo pa še izobraževati, se naučiti, jih odkriti, ne, te neznanke. Tega nam ne bo zmanjkalo do smrti. Ja. Ja, tako In kot ste smo pri rekla, do vseživljenjskem smrti se bomo učili. samostojnem učenju. Ena od kompetenc, ki se zahtevajo danes, tudi mednarodno, ko smo gledali analize, je padla noter v 4 izbrane, je odločati, se znati odločati osebno, ampak na osnovi česa se boš odločal. Nova tehnologija ti pomaga, da še kaj preveriš, da še kaj, kako novo zamisel dobiš od tam. Nova inteligenca tudi vas podpira pri odločanju. In ena od teh lastnosti je tudi dobri medosebni odnosi. A veste, da nekdo bo nekaj drugega trdil, bomo pa rekli, ja, to pa čudno, kar trdiš, ne, je čudno. Recimo razne teorije zarote, ki jih slišimo, ne, kot dekompenzacijo. Ljudje so dekompenzirali psihično za časa, vsi ranljivi, bolj ranljive osebnosti, za časa covida in so šli v teorije. Ne boš nasprotoval, ker razumeš, zakaj nastane ta dekompenzacija, zakaj je en del prebivalstva z nizko rezilienco šel v to smer razvoja. Drugi pa ne, so imeli težišče v sebi, ne? So pa to vzeli kot, ne vem, podarjeno leto. Ne, Tako, krasno, ja. recimo. Nekateri so bili Ihan je zadovoljni, pisal ja. knjige, Tako. Saša Pavček tudi, je rekla, krasno, mir sem imela celo leto, to je bilo Za nezaslišano lepo. marsikoga je bilo to ustvarjalno leto. Ja, je ustvarjalno leto, ker ni bilo nobenih socialnih obveznosti. No, tako mislim, da se bo individualiziralo in samostojno učenje, da se moraš naučiti in moraš dobiti kompetenco se samostojno učiti. Ne da te poučujejo, ampak da se učiš. Znaš učiti. In z poučevanja bo prišlo k učenju in andragogi, ti, ki bodo delali z ljudmi, ki se učijo, vedno vsi, bodo še kako imeli polne roke dela, da podpirajo, da pomagajo, da svetujejo, da delajo z njimi, Usmerjajo. s posamezniki. Ne? Pri vseživljenjskem učenju s kompetenco, ki si jo je pridobil, si jo moral pa že prej pridobiti, da se zna samostojno učiti. Potem se lahko individualno uči. Ne morete napovedati pri neki osebi, kaj jo bo vse zanimalo in zakaj se bo odločila. Ne? To sam tisti človek ve. To se pravi, Ti kot veliko andragog stvari se ne bo moreš več. Lahko si nek program ponudil skupinski za skupino. Mislim, da se to vedno bolj obrača tudi v uslugah, ki so že zdaj v izobraževanju odraslih. Zelo In bi individualizirano. rekla, potem prednjačimo in pred drugimi. In to spremembo lažje sprejema sistem izobraževanja odraslih kot Pa res, šolski sistem. tako. Lažje. Ker je odprt, je fleksibilen, Manj smo se rigidni. spreminja in sledi potrebam aktualnim v nekem okolju. Hvala za vaše spodbudne besede in misli. Jaz mislim, da vas čaka še veliko ustvarjalnih let. Ne? Hvala. Ja, bogatijo naš prostor Ja. v izobraževanju odraslih. Ja. Hvala. da ste Namesto, da sodelovali. romane berem ali pa kaj berem, pa strokovno literaturo spremljam naprej. Ne? Skrbi me nova tehnologija, tudi umetna inteligenca, ali pa lahko velika skrb v rokah ljudi brez morale. Tako, ja. Ker morale ni in moralo potrebujemo, morala lepi družbo skupaj. Morala, človek se mora vedeti, na kaj se lahko zanese na koga, komu lahko verjame, na koga se lahko obrne po pomoč in tako dalje, potem se počutimo varne. Potem so naša socialna čustva umirjena,
To pomeni tako kot pri ribi voda. Če ribo iz vode vržeš ven, se bo čez še premetavala na obali in umrla. Za človeka so pa ti pogoji važni in pomembni, ampak za manj je govoriti, tudi nova tehnologija to dopoveduje. Nova tehnologija, ki nam pove, koliko socialne patologije narašča v našem okolju. Potrebno bo omogočiti ponovno, da bodo države funkcionirale na osnovi morale in ne gospodarskih principov Friedmana. Velik izziv za človeštvo. Kjer ne more ena vrednota prevladati samo dobiček in profit. Profit, dobiček in kapital ne more ena vrednota prevladati. Tu so druge vrednote, ki so človeške, ki nimajo z nobenim bogom nič, ampak so človeške, temeljne. Recimo biolog avstralski Griffiths pravi, da je zadnji čas, da se vrnemo k temeljnim pogojem. Human condition, on to imenuje. Temeljne pogoje moramo zadovoljevati z moralo, ker damo stabilnost družbeni strukturi. Morala je tista, ki lepi ljudi skupaj. Ne more umetna inteligenca. Zdaj, če pa umetna inteligenca pride v roke tistim, ki so brez morale, je pa vprašanje. Se pa lahko bojimo zlasti pomanjkanje morale v enem okolju, ampak za to ni umetna inteligenca kriva. Ja. Tudi na internetu, v teh družbenih omrežjih najdete skrajno patologijo. Patologijo. Ampak otroci gledajo seveda računalnik, k sreči gledajo umetne telefone, te pametne telefone in tako dalje, k sreči. Zakaj? Razvijajo del možganov, ki ga šola ne razvija, ker šola gre po starem, tehnično učenje na pamet. Ne? On pa mora drugače se učiti, če hoče igrico igrati na telefonu. Razvijajo drugi del možganov, zato je prepoved spet povezan s strahom, da bo umetna inteligenca uničila. Ne bo umetna inteligenca uničila, ne bo uničila nova tehnologija otroke. Uničila jih bo nemoralna uporaba nove tehnologije. Hvala.